On je živ. Jezus se je po svojem stajenju prikazal učencem in jim dejal: Pojdite po vsem svetu in oznanite evangelij vsemu stvarstvu. Sporočilo tega pa je: Ko oznanjamo drugim, da je Jezus vstal od mrtvih, služimo Gospodu. Si že kdaj želel kakšno dobro novico deliti z drugimi? Verjetno si komaj čakal, da lahko to novico poveš naprej. Marija Magdalena je bila med prvimi, ki je vedela, da je Jezus vstal od mrtvih. Ni mogla čakati, da to pove vsemu svetu. Bilo je v nedeljo zgodaj zjutraj, po težki soboti, ko so učenci videli, da so Jezusa položili v grob. Jezus je umrl v petek, Jožef iz Arimateje pa je prosil Pilata za Jezusovo telo, da zavil prt in položil v grob, ki so ga vojaki močno zastražili. Žene pa so to opazovale, nato so se vsi odpravili domov, saj je bila sobota. Nedeljo pa so zgodaj zjutraj šle k grobu, da bi mazilile Jezusovo telo. Videle so namreč, kako so ga položili v grob. Videle so, kako so skalo zavalili pred vhod v grob. Sedaj pa takoj, ko je sonce vzšlo, so odhitele do groba. Navada je bila, da mrtvo telo pomazilijo z dišavami. Med potjo so se spraševale, kdo nam bo skalo odvalil od groba. Niso vedele, da je nastal močan potres, kajti Gospodov angel je prišel iz nebes, pristopil je in odvalil kamen. Niso vedele, kaj vse se je pri grobu dogajalo. Žene so vstopile v odprti grob, pogumno so pogledale okrog. Zagledale so mladeniča, bil je angel. Zelo so se začudile. In angel je govoril z njimi: Ne bojte se, vem, da iščete Jezusa. Ni ga tukaj. Vstal je od mrtvih, kakor je rekel. Hitro pojdite k učencem in jim povejte: Jezus pojde pred vami v Galilejo in tam ga boste videli. Si predstavljate, kakšen šok po vsem tem, kar se je pred dnevi zgodilo? Trepetale so, bile so čisto iz sebe. Strahom in velikim veseljem so stopile ven in tekle k drugim. Si lahko predstavljaš, da so na tleh pustile dišave in tekle v mestu, kakor so mogle. Si misliš, da so bile polne energije in veselja? Seveda! Brez dvoma, verjele so angelu, nič jih ni moglo ustaviti. Čim prej so hotele učencem sporočiti to veselo novico, Jezus je vstal od mrtvih. In oni so šli, kot jim je angel naročil. In mi imamo danes čast, da veselo novico sporočimo svetu. Preden je Jezus zapustil ta svet in odšel nebesa, je svojim naročil: Pojdite in naredite vse narode za moje učence. Krščujte jih v imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Si ti pripravljen drugim oznanjati veselo novico o Jezusu?